Sploh ne pričakuješ, mora en avtomobil izpolniti. Definitivno je velika razlika, ali delaš na serijskih avtomobilih, to kar jaz počnem, oziroma na tako imenovanih konceptnih avtomobilih. Pri enem konceptnem avtomobilu provociraš. Ja, greš dosti dalje, kot pa bi recimo bil kupec pripravljen sprejeti. Pri serijskih avtomobilih tam je stvar drugačna. Seveda moramo imeti občutek, kaj bo čez 4 leta prav. Toliko namreč traja, da avtomobil preide od skice do končnega produkta, kar pomeni, da mora oblikovalec razmišljati tudi o tem, kakšne bodo želje potrošnikov v prihodnjih nekaj letih. Zdaj delamo na modelih, torej modeliramo iz plastelina modele, ki pride recimo 2018 oziroma 2019 na trg. Ne? In seveda mi tudi delamo tako imenovane avtomobilske klinike, se vpraša recimo potencialne kupce, kaj sploh oni o tem menijo. Zanimivo je, da se še nikoli ni zgodilo, da tudi če bi kupci rekli, sploh nam ni všeč, da bi mi njim to verjeli in avto popolnoma spremenili. Pri dizajnu je vse precej relativno. Ne? 10 ljudi, 10 različnih mnenj. Ne? Mislim, da na koncu pravilno, da mi dizajneri definiramo prihodnost in ne preveč gledati levo-desno. Dizajn ni demokratičen proces. In kakšni bodo avtomobili prihodnosti? V 80-ih letih so bile vizije avtomobil 2000. Ne? In so ljudje rekli, čez 20 let bo pa avtomobil letel, koles več ne bo. Ok, danes imamo 2013 in jaz ne vidim nobenih letečih avtomobilov. Ne? Zdaj nima smisla, da rečemo študija avtomobila 2020. Zato, ker jaz sem prej rekel, praktično so avtomobili, ki pridejo 2017 na trg, končani. In dejansko se ne bodo revolucionarno spremenili. Ampak revolucija sprememb je pod pločevino. Novi pogoni, ta elektronska povezava, dan danes ima vsak praktično smartphone. Ja? In ta avtomatizirana vožnja, to je recimo poglavje, ki bo tudi definitivno v naslednjih, recimo 10 letih, spremenilo tudi obliko avtomobila. Kakšna pa je prihodnost literarnih festivalov? Že čez nekaj minut v oddaji Panoptikum. Boštjan Narat se bo z gosti pogovarjal o tem, kaj pomenijo živi literarni nastopi za ustvarjalce, kaj za bralce. In koliko je literarna izkušnja še vedno intimna, ali se danes lahko izogne kulturni industriji in logiki zvezdništva. Osmi dan bo z vami spet prihodnji četrtek. Lahko noč. Nova Viva, več kot za zdravje, odslej revija za boljše življenje, že na prodajnih mestih. Samo v septembru, odlična ponudba Dormeo. Anatomski vzglavnik Memo San za samo 14,90 evra. Kakovosten vzglavnik iz spominske pene 100-odstotnega bombaža in tridimenzionalne tkanine Hermes, ki omogoča zračenje med tem, ko vi spite. Pridružite se tisočim zadovoljnim uporabnikom, ki uživajo v sproščujočem in zdravem spanju. Odlična opora vaši hrtenici. Samo v septembru prihranite in si privoščite vzglavnik Dormeo Memo San po neverjetni ceni 14,90 evra. Pokličite zdaj Dormeo. Danes bomo pripravili tortiline z vitke s piščančjim mesom in feta sirom. Najprej bova seveda piščanca popekli. Ja, ja, seveda, potem ga bova narezali, ohladili pa v bistvu naredili paštetko. Dodajte v recept začimno mešanico za perutnino, čili, paprika in ingver. Tri krasne sestavine za prave gurmanske poslastice. Zdaj piščanče meso je pripravljeno. Da stresava kar na desko. Ja, prav meso preložila. Naj, piščanče, mislim, da je, solatka je oprana. No. Zdaj pa... Samo še mene čakate. Ne čakajte, poiščite celoten recept na spletni strani delimano.si. Če pa naročite Delimano ponev, vam podarimo tri skrbno izbrane začimne mešanice. Da pa bo vaše ustvarjanje dobilo še nove ideje, vam ob naročilu ponve podarimo še knjižico receptov. Sočno, sveže in piščanica je ravno prav začinjen. Samo v septembru. Odlična ponudba Dormeo.
Anatomski vzglavnik Memo San za samo 14,90 evra. Kakovosten vzglavnik iz spominske pene 100-odstotnega bombaža in tridimenzionalne tkanine Hermes, ki omogoča zračenje medtem, ko vi spite. Pridružite se tisočim zadovoljnim uporabnikom, ki uživajo v sproščujočem in zdravem spanju. Odlična opora vaši hrbtenici. Samo v septembru prihranite in si privoščite vzglavnik Dormeo Memo San po neverjetni ceni 14,90 evra. Pokličite zdaj Dormeo. Po slovesu od stare celine je pred karavano Formule 1 azijska turneja. Prvo od štirih dirk bo pod žarometi gostil Singapur. Bo Sebastian Vettel odlično formo kronal še s tretjo zaporedno zmago na nočni ulični preizkušnji. Velika nagrada Singapurja. V soboto 5:00 prenos kvalifikacij in v nedeljo 10:00 prenos dirke. Formula 1 na RTV Slovenija. Na igrišču lahko vsaka sekunda neprevidnosti pomeni izgubljeno žogo. Na cesti lahko vsaka sekunda neprevidnosti pomeni izgubljeno življenje. Bodite vzorniki na cesti. Pomagajte mladim junakom odrasti v velike vzornike.